Predstavil vam bom vozilo Volkswagen Passat, letnik izdelave 2019, 127 tisoč prevoženimi kilometri. Zaščita zadaj, brez poškodb. Zadaj levo, prema, vzmeter blažilnik, vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, prema, vzmeter blažilnik, vse odlično ohranjeno. Rezervoar za gorivo je brez poškodb. Zadnji spušni lonec, brez poškodb, te brez korozije. Zaščita podvozja, na levi strani, ter na desni strani, vse v odličnem stanju. Prav tako ponjava pod motorjem, nepoškodovana. Spredaj levo, roka, končniki, manšeta, ter vzmetenje, vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, roka, končniki, manšeta, ter vzmetenje, vse odlično ohranjeno. Prednji odbijač, v odličnem stanju, brez prask in brez poškodb. Platišče, spredaj, levo, brez poškodb in brez prask. Pneumatika je letnik 2019, z 8 mm profila. Prag vozila, na levi strani brez poškodb. Platišče, zadaj, levo, brez poškodb in brez prask. Pneumatika je letnik 2019. 7 mm profila. Zadnji odbijač, nekaj manjših praskic na levi strani spodaj, na sredi, nič hujšega, ostalo je brez poškodb. Platišče, zadaj, desno, nekaj manjših površinskih praskic, pneumatika letnik 2019, 7 mm profila. Prag vozila, na desni strani brez poškodb. Platišče spredaj desno, brez poškodb in brez prask, pneumatika je letnik 2019, z 8 mm profila.